ko nisem vedel sam za ta razpis, oziroma Lidlovo lojtrico, ampak so me na to opozorile stranke in veš, da jaz nisem okleval, takoj sem se prijavil in ja, kmaj potisnem so me sprejeli v Lidlovo lojtrico. Mislim, da je bilo to leta 2017 takrat, ja. Osebje, ki pomaga v tej Lidlovi lojtrici, je zelo, bi rekel, zelo rado pomaga, zelo so ažurni z odgovori, vedno so odprti, kolikor gre, to je meni zelo veliko pomenilo. Potem pa, ko enkrat prideš pa v Lidl, ne, pa malo, to je malo večji korak naprej, ne. Potem pa si tudi iz oči strank, ne, pa tistih, ki ti followajo, pa te spremljajo, pa ti aplaudirajo, te mačke in drugače pa začnejo gledati. Ne. Si pa stopil na nek next level. Vse bodoče lojtričarje spodbujam in pozivam, naj se prijavijo na ta razpis, naj ne bo nič narodno, naj ne bo nič strah, samo pogumno naprej. Meni je bilo to ena najlepših izkušenj na moji podjetniški poti in pravošim, da je bila tudi vam.